Šmarjeških termah tudi letos nadaljujejo tradicijo likovnih razstav. Tokrat se s slikarskimi deli predstavlja v Piranu živeča umetnica Mira Ličen Krmpotič. Mislim, da lahko rečemo, da je Mira Ličen pravzaprav vrhunska umetnica, ki na obali predstavlja prvo ime likovne ustvarjalnosti v sodobnem času. Gre za primarno slikarko, ampak se na likovnem področju ukvarja tudi z drugimi zvrstmi, recimo z oblikovanjem stekla, porcelana. Predvsem pa moramo poudariti, da gre za izjemno pomembno restauratorko, kajti ravno tako v primorskem prostoru je tista, ki nekako vodilna na tem področju, zato je prejela tudi nacionalno nagrado Franceta Staleta. Krmpotičeva je v minulih letih sodelovala pri številnih najpomembnejših restauratorskih projektih v Sloveniji in na Hrvaškem. Na tokratni razstavi pa se akademsko izobražena umetnica predstavlja s cikloma slikarskih del, novejšim pripravljenim posebej za to razstavo, ter nekoliko starejšim nastalim pred letom dni v Parizu. Ja, v glavnem sem hotela se malo približati in publiki in tudi temu prostoru, ker je in v bistvu tudi en prostor, ker nisem ne razstavljam pogosto, tako da sem hotela se predstaviti s tem ciklusom, ki je vezan na Primorje, na obalo, na oljke, na to, kar v bistvu celo življenje, ki je pustilo tudi name en velik vtis in iz katerega sem črpala že od začetka. In potem te rumene slike so pa del enega ciklusa, ki sem ga delala pa lani, ko sem bivala v Parizu. In je nastal bolj na temo razmišljanja medčloveških odnosov, kaj je bistveno v življenju in nekako je poudarek, da ostane samo ljubezen v tem smislu. No. Slikarska platna Krmpotičeva, ki ima za sabo že prek 50 samostojnih in več kot 200 skupinskih razstav v Sloveniji in tujini, izžarevajo veliko svobode in energije, a je v njih, kot pravi sama, tudi precej raziskovanja in iskanja. Njeno umetniško ustvarjanje, ki po mnenju Mehmedoviča sodi pretežno v abstraktni ekspresionizem, pa hkrati zaznamuje izrazita barvitost. Se mi zdi, da je tisto nekako vsak umetnik ima spodaj eno sporočilo. Ne? In tle se mi zdi, da je to tudi mal to izraz tega. Ne? Tudi jaz sem pol tudi v barvah. Barva je en tak medij, ki zelo veliko pomaga, pa tudi kakšna risba močna, pa tako. Ne? Tematika je pri tem manj pomembna. Ne? Mogoče z enega preprostega gledalca je zelo važna tudi tema, ampak jaz mislim, da v bistvu se lahko poveže samo z barvo. Ne? Umetnica, ki ustvarja v različnih slikarskih tehnikah, pogosto poseže tudi po steklu in keramiki. Tako je, za likovnika, ki je končal eno šolanje, ki je v bistvu se naučil obrti. Tehnologija ni njegov problem, je samo izrazno način izražanja, potem pa so obdobja, ko nekaj včasih te zanima eno, včasih drugo, včasih tudi, ko raziskuješ, pa tudi ne veš kaj, pa pride prav tudi menjati tehniko. Ne? Tako da si s tem tudi marsikater avtor pomagamo, ne, si v bistvu tudi jaz tako počnem, da si pomagam s tem, da menjam tehniko, pa potem najdem en nov zagon, ne. Večkrat nagrajena umetnica sodi tudi med najpomembnejše likovnike sodobne slovenske sakralne umetnosti. Ja, no, sakralna umetnost je nekako moja strast, ker se mi zdi, da je tam je ena vrzel, čeprav veliko umetnikov, ki dela na tem področju, se mi zdi, da je pa eno specifično sporočilo lahko. Ne? In seveda kot kristjan pa toliko bolj da čutim to potrebo, da se tam izrazim, no, kadar me povabijo seveda. Ne? Je pa bilo treba ledino orati, ker način mojega slikarstva ni vedno v teh krogih tudi sprejemljiv, bil vsaj. Zdaj se mi zdi, da so se stvari precej spremenile, ker tudi drugi moji kolegi, pa tudi verjetno sama, smo podrli nekatere mostove, ker vedno je ta predsodek, da morajo vsi razumeti, da je mora biti se vidno vse. Ni pa, no, moje razmišljanje pa to, da je važen tisti občutek, ki ga človek doživi, ko pride v sakralni prostor, ne. Svet Mediterana lahko skozi slikarsko razstavo Krmpotičeve v Šmarjeških termah raziskujete do konca junija.